Dobro, zdaj ta druga vrsta tranzistorjev, ki smo rekli, je, so polski tranzistorji, ne, ki so nekje bolj sorodni elektronkam, ne, Lide Forest. 1907, ne, ki je naredil prvo elektronko z krmilno mrežico, ne, katoda, mrežica, anoda, ne, grid zaradi tega mrežica, ne. Z tega tudi sledijo polski tranzistori, so bili podobni, samo tranzistor je pa po angliško field effect tranzistor, ne. Nekje znanstveni fantastiki so sklepali, da se bo tu pojavilo kakor polprevodniški nadomestek diode, ampak polski tranzistor zahteva čiste polprevodnike, da vemo, kaj je notri, in zahteva majhno geometrijo. Tu sti dve stvari, ki obojni se razbiva s ti glavo. Ne? In zaradi tega polski tranzistor prijel 20 let za bipolarnimi tranzistorimi. Kako narediti zdaj polski tranzistor? Ne? Polski tranzistor je narejen tako, ne? Se pravi N, ali pa, dajmo reči, da tako bom reč N kanalnega risov, ker je bolj pogost, ne? Se pravi, čip iz polprevodnika, vajn ena difuzija kanala N, ne? Kanal N in še ena difuzija spet P na zgornji strani. Ne? Tako, ne? Kjer imam zdaj, kje imam priključke? Priključke imam tukaj, rečem brez pasivizacije, ker bi bila slikca prekomplicirana. Recimo izvor pa ponor, dosti krat izvor pa ponor pri takšnem spojnem fetu smemo zamenjati med sabo. Ne? In imam tukaj en priključek vrat, recimo G1 vrata in tukaj drug priključek vrat G2. Ne? Simbol za takšen polski tranzistor bi bil zdaj takšen, tako ne. Kanal narišemo s črto, ki je zmerno tu ugrejen, kanal, ne, se pravi. In nekje izvor, ponor, tranzistori so simetrični, izvor pa ponor, dosti krat smemo menjati med sabo. In imamo en polprevodniški spoj tukaj, ena vrata recimo G1 tukaj in druga vrata G2 tukaj. Ne. No, tašnega tranzistora ne dobiste zakupiti, ne. Takšnega tranzistorja. Da se zmenimo, kakšna je osnova njegovega delovanja. Osnova delovanja je zaporna plast, ki narašča tukaj noter. Ne? Zaporna plast, ki izprazni vse premične nosilce in narašča iz enih vrat, narašča noter in narašča tudi iz drugih vrat noter. Ne? V n, n, kanal N. Ne? Tako da tisti učinkoviti kanal N je zdaj tisti učinkoviti presek kanala N je samo to tukaj, ne? To je zdaj kanal. In z negativno napetostjo na enih ali pa na drugih vratih lahko ta kanal stiskam in upravljam z upornostjo med izvorom in ponorom, ne? To je osnova delovanja polskega tranzistorja. Zdaj so kaj koristnega iz tega naredili se tu nekaj časa. Takšno stvar ponavadi največkrat sta ta G1 in G2 že v samem čipu tranzistorja, v samem ohišju vezana skupaj. Ne? Največkrat in je tu priključek G tukaj, ne? Oziroma je naš simbol za takšen polski tranzistor takšen. Ne? Tukaj so vrata G, tukaj so vrata, tukaj je izvor pa ponor. Ne? In tu je zdaj naš spojni tranzistor, ker ima spoj, je tu junction FET, ne? Junction field effect tranzistor, ne? Obstaja tudi na siliciju, da se narediti tudi, se pravi, kanal N, ne? N ima ta, ne? Obstaja tudi jasno dualni, ne dualni,
obratne polaritete tranzistor, se pravi tranzistor, ki bi imel tukaj na vratih vrata dopirna N, ne, in bi imel kanal P, ne, se pravi tako, izvor ponor, kanal P. Da se ga narediti, rejde, ki je kako še zobi, ta tukaj, ne, tako američani reče, če se ne stvari ne da dobiti, ne, in naše veliko veselje eni stari inštrumenti jih tudi uporabljajo in če vam crkne ta tranzistor tisti inštrument je glavobol dobiti druzga. Ne? Tudi ta nekanalni spojni FET ni bil en uspešen polprevodnik. Zakaj ni bil uspešen? Prva stvar je tako, če jaz rišem tukaj UGS ne? In rišem tukaj gor ID, ne? Tako ponora, ne? Recimo sem tranzistor vjezal tako, ta tranzistor moj, sem ga vjezal, polski tranzistor, sem mu dal tukaj UGS, ne? Do izvora S, G, ponor, ne? In tukaj sem dal recimo en bremenski upor, če bo to ojačevalnik, ne? R bremena in sem dal tukaj en vir, ki ga napaja, ne? Plus, minus, ne? Kako je zdaj tukaj ta tok ponora ID, ne? Tok ponora ID, verjetno ste se učili pri polprevodnikih, da je tu neka parabola, ne? Odsek parabola, tukaj parabola, ki gre tako gor. Še nekaj se moramo zavedeti, da tu je spojni FET, ne? Spojni FET in jaz na takšen spojni FET UGS ne sme nikoli presješti tukaj, se pravi, ne sme nikoli presješti UGS je vedno manjša, moram dati manjša od tistih 0,7 V, da ne začne ta spoj prevajati. Če začne ta spoj prevajati, imam dodatne težave tukaj, ne? Kaj se bo zdaj vse zapletlo, ne? No, ampak kakšna je težava polskega tranzistorja? Težavi polskega tranzistorja se reče, če bo špičasto bo dovile in če bo ploščato bo pa lopata, ne? Ta krivulja ima lahko grozljivo odstopanje. Sem ali pa sem. In to je kar v proizvodni, ne? Ne? To je ena reč, kar je se pravi, tu odstopanje v proizvodni, da vam povem kar številke, ne, koliko so, toliko, da vam povem za neumen primer, ne? En tak polski tranzistor, tak spojni FET je bil BF245, zelo star 50 let nazaj. So ga naredili, ne? In proizvajalc vam je sortiral tranzistorje, ki jih je proizvajal v BF245 z oznako A na konci, ki je imel tisto to točko ničelno, ne, ta IDSS, ne? Je imel 2 mA, je imel BF245B, ki je imel tukaj mogoče 10 mA, 10. In je imel BF245C, ki je imel tukaj 25 mA. Ne? S tranzistorjem, ki se mu tok ponora spremenja za faktor 10-krat samo, koliko so proizvodne tolerance in proizvajalca, veste, da takim životno moramo. Tu za kakšno serijsko proizvodno naprej upoštev, tako ne se. Tu so bili zmeren, so bili egzoti, kaj ste jih lahko kupili, BF245 še danes ga dobili ste v trgovini za ga kupiti, ampak tu je bila taka egzotika, da s tem se ni dalo živeti. Ne? Kje je bila hitrost delovanja? Hitrost delovanja je pogojena tukaj z dolžino kanala. Ne? Dolžina kanala je ta tukaj. Ne? Dolžina kanala pod elektrodo, tukaj. Ne? L je ne? No in koliko je bila ta dolžina kanala pred 50 let nazaj, se pravi 1970, 50 let nazaj, je ta dolžina kanala bila velikostnega 10 mikrometrov in je bila F frekvenca, do katere je bilo tu uporabno, nekje pod 100 MHz. Ne?
Če danes, čez 50 let pogledamo, sicer ne za take tranzistorje, ampak za MOS tranzistorje, danes, se pravi 2020, ne, je ta dolžina kanala. Lahko gre tudi do 10 nanometrov in je ta frekvenca pod 100 GHz. Ne. Jasno, tisočkrat krajši kanal, tisočkrat višja frekvenca. Ne. Tu morate se zavedati, da jaz moram na časovnem razponu gledati tukaj, se je dogajali s temi tranzistorji, ampak še zmeram tolerance tukaj spojnega feta so slabe. Ne. Tu jasno vse govorim tukaj z mobilnost elektronov je tistih svojih, koliko smo rekli, 1400, koliko že centimetri na kvadrat na volt sekundo, ne? So tukaj merske enote, ne? Smo imeli. Ker če tu pomnožim z volti na metr električne poljske jakosti, dobim metre na sekundo hitrost elektronov, ne? Za silicij, ne? Kaj se je dalo za silicijem narediti? Mogoče en malček bolj uspešna stvar, pa brez te omejitve tukaj tega spoja, pa en malček bolj ponovljiva, dalo se je narediti MOSFET. Oziroma, metal oxide semiconductor, ne? To je kratica, ne? MOSFET je, kje trik MOSFETa? Trik MOSFETa je v temu, da je v to podlago P, jaz dam noter, naredim difuzije tukaj za difuzije jasno na plus za izvor in za ponor, na plus, ne. Podlaga smo rekli je P, ne. In tukaj gor dam zdaj izolirana vrata, ne. Vrata, ki so izolirana od vsega skupaj, ne. Vrata G tukaj, tukaj je priključek izvora, priključek tukaj ponora. In še četrti priključek, ki imam, temu se reče tudi bolk ali podlaga. Ne? Tako da za takšen tranzistor pravilen simbol bi bil takšen. Ne? Kanal si narišem tukaj, ima izvor, ima ponor, ima izolirana vrata tukaj, insulated gate, ne, field effect transistor, lahko rekli temu, in ima podlago B tukaj, ne. Takšen transistor sem sestavil zdaj skupaj, ne. Kjer zdaj ravno tako upravljam en tanek kanal, ne, tukaj noter, ne, ampak ta kanal N, s čim ga lahko upravljam? Lahko ga upravljam za pritisnjeno napetost na B, ker imam tukaj praktično spojni FET, od spodaj je tukaj spojni FET, od zgore je pa ta iz izoliranimi vrati, tudi s potencialom na tej elektrodi lahko pritegnem ali pa odbijam elektrine, tako da lahko vplivam na debelino tistega kanala. Ne? Samo vse te stvari morajo biti majhne, da to deluje. Ne? No, največkrat pri MOSFETu, največkrat imate te dve stvari noter zvezane skupaj v samem tranzistorju. Ne? Tako da je cel simbol za tranzistor je zdaj takšen. Ne? To je že v tranzistorju noter povezano in cel simbol za tranzistor je takšen. Tukaj. In tudi narišemo, kaj je, tako da temu rečemo S, dobro, in bolk tukaj zraven in podlaga, ne? Izvor in podlaga, vrata in tukaj gor ponor. Ne? Takšen tranzistor. Največkrat dobimo ven. Ne? Za koga kupiti trgovini. Ne? No, še eno stvar imam. Jaz lahko ta kanal pri proizvodni nastavljam, kakšen kanal imam. No, še pred kanalem moram se pogovoriti, kaj je tukaj zdaj izolacija. Ne? Izolacija je tukaj silicijev oksid. Ne? Silicijev oksid. In če hočemo, da ta silicijev oksid ima kakršenkoli učinek tukaj vmes, ne? Mora biti tukaj debelina. Mora biti ta debelina D, se pravi tukaj debelina. Debelina. Mora biti pod 100 nanometrov, da se karkoli zgodi, ne?
Kar je zdaj, in zakaj podstuna na metru? Zato, da je kapacitivnost tega kondenzatorja dovolj velika, da se tukaj nabere dovolj elektrine, da jaz sploh učinkujem na kanal. Ne? Če bi bil oksid debel, se ne bi nar zgodilo. Ne? Oksid mora biti dovolj tanek tam. Ne? Tu mora biti podstuna na metru in zdaj, govorim 50 let nazaj, leta 1970 so tu sicer naredili in so ugotovili, da ta oksid pa lahko hrazno rad prebije, ker je tako tanek. Ne? In so zagnali krik in vik o občutljivosti MOS tranzistorjev na statično elektriko. Ne? Nekaj od tega je bilo res, dosti od tega ni bilo res, ni bilo res zato, ker treba je bilo še naučiti delovca, da zraven mašine, ki dela te tranzistorje, se pa ne jej bureka. Ne? Ker vsa tista umazanija bo končala ravno tja, ker ni treba in tu podvrata od tranzistorja. Ne? In potem bo tam oksid prebil. Ne? No, ta prva stvar, ta stvar mora biti tanka. Ne? Druga stvar, jaz lahko tukaj z dopiranjem, dopiranje kanala, kar je ponavadi ionska implantacija, lahko učinkujem, a v začetku kanal tem sploh imam, ali kanal tam je ali ni, oziroma pri kakšni napetosti na vratih se kanal pojavi. Ne? No in s tem v zvezi, zdaj, če si jaz narišem tukaj zdaj krivuljo, kako izgledajo krivulje za MOS tranzistor? Če rišem tukaj U gate source, ne, se pravi izvrat na izvor, dam tukaj vmes moj izvor, UGS, ne? Tukaj ga priklopim, ne? In tukaj sem pa dal baterijo, plus, minus, in dam tukaj recimo en bremenski upor, če bom gradil s tem ojačevalnik, R bremena, kje imam zdaj, kakšen tok ponora imam. Da, ne? Dobro, tudi pri MOS tranzistorjih je bil problem odstopanje krivulje. Ampak krivulja načeloma lahko je takšna, ali pa lahko rata takšna. Odvisno od tega, kakšen kanal sem tukaj notri ugradil in tu lahko z dopiranjem poprevodnika dosežem, pri kateri napetosti na vratih se bo ta tranzistor odprl. Jasno, te krivulje so parabole, gor je ID tukaj, ne? ID, ne? Je gor, ne? Kjer so parabole. In temu rečemo tudi ugrajeni kanal. Ne? Se pravi, simbol je tak, da je tukaj polna črta za kanal. Ne? Tak simbol ima ugrajeni kanal. In lahko je inducirani kanal. Ne? Ne? Ta ima pa tak simbol. Ne? Brez napetosti na vratih, kanala še ni, zato narišemo črtko, na nakažem, da bo tukaj kanal. Ne? Se pravi, tukaj izvor, vrata, ponor. Ne? In spet tako povezno, se pravi, tudi simbole imamo en malo drugačne, ampak načeloma z MOS tranzistorjem se da katerokoli od teh kombinacij narediti z tehnološkim postopkom, če tehnologijo obvladamo. Leta 1970 jo niso obvladali, danes jo obvladajo, danes tu znajo narediti tazi, kakor hočejo. Ne? Na siliciju rata rajši tako, kar pa ta. Ne? Jasno, tudi tukaj imamo možna so odstopanja. Ne? Proizvodna odstopanja so, proizvodne tolerance so tukaj, oziroma tudi za to krivuljo, če gradim ugrajen kanal, tudi ta ima lahko proizvodne tolerance, ta krivulja odstopa v enem določenem pasu. Boljšo tehnologijo, kot imamo, manj odstopanja imamo, ampak načeloma se da s pravo ionsko interpretacijo tukaj se da boljš narediti, kakor tukaj z neko slabo nadzorovano difuzijo. Tako da se da, te stvari znajo danes boljše narediti, kakor pa pred 50 leti. Ne? In jasno, krajši kanal, tako da danes se pogovarjamo o tranzistorjih, MOS tranzistorjih, ki grejo 100 GHz, ki dosežejo. Ne? Pred 50 leti, takrat, ko sem jaz te stvari prvič čital o njih, kakor mulc, je bilo pa 100 MHz že zelo visoka frekvenca za tak tranzistor. Ne?
niso bili ravno tu visokofrekvenčni, pa v prevodniki. Ne? Tako imamo, imamo na siliciju, imamo možnost narediti tudi obratno zadevščino. Ne? Obratno polariteto lahko naredimo kanal P. Ne? Se pravi, kanal P bi imel tako izvor in ponor. Tukaj P plus, P plus za izvor. Ne? Nek kanal P tukaj noter, nek mal kanala P v podlagi N, ne? Kjer bi imel tukaj zdaj izolirana vrata tukaj gor z silicijevim oksidom. Ne? Se pravi, imam tukaj vrata, G, imam tukaj priključke, izvor, ponor. Ne? Imam tukaj zdaj spodaj še priključek podlage B. Ne? Kakšen bo simbol za tak tranzistor? Simbol za tak tranzistor bo takšen. Ne? Takšen bo simbol za ta tranzistor. Se pravi, tako zdaj tukaj. Izvor, ponor, vrata in obratno polariteto rišem puščico v drugo smer tukaj. Ne? Tako da poudarim, da je polariteta obratna in tukaj je podlaga tega tranzistora. Spet ta priključek podlage, če kupujemo posamične tranzistore, če tu ni integrirano vezje. Ne? V integriranih vezjih lahko tega drugam priklopimo. Ne? Ampak, če kupimo posamičen tranzistor v trgovini, tudi tukaj je največkrat skupaj. Zelo redki tranzistori imajo bolj podlago posebej ven speljeno. Obstajajo, se kdaj dobiti, ampak tu je še nekaj. Jaz sem narisal tukaj inducirani kanal, po angleško je tu enhancement. Kar pomeni obogačeni ne, kanal. Ne? Ugrajeni kanal je pa depližen, ne? Se pravi siromašen kanal po naše. Obej dve vrsti tranzistorja imamo. Načeloma bi lahko imeli obej vrsti tranzistorja tudi z P-kanalni. Ne? Se pravi tukaj kanal P. Ne? Ta je bu kanalna. Ne? Kanala N, ne? Kanal N, kanal P. Imamo soroden tranzistor, ampak tazga z ugrajenim kanalem, se pravi, ki imamo tukaj polkno črto, da se ga narediti, sam se ga ne proizvaja. Tako da P kanalne tranzistore praktično skoraj vse, ki boste dobili, bojo tukaj. Ne? Kanal P bo tranzistor nekje tukaj dol, tako kaj volja. Se pravi, inducirani. Kanal P, ne? To smo imeli ugrajeni inducirani kanal, ne ugrajeni kanal, ne? Se pravi, vsi so enhancement. In tudi po naravni logiki, po naravi nastane sta T2. Če tranzistor je pečemo, brez karkoli razmišljati, nastane sta T2. Ta z induciranim kanalom N je treba dodatno z jonsko implantacijo spremeniti tukaj lesnosti polprevodnika. Da rata tisti, ne? Toliko, kaj se da narediti silicija, s tem, da se treba zavedati, da tukaj mi vrzeli, da je samo 400, kaj smo že rekli, centimetri na kvadrat na volt sekundo živel, MMK je sa sistem, ker tukaj imamo kvadrat na centimetre, ne? Ampak po prevodničarju smo rekli, smo kemiki in kjer so kemiki njihove umazane prste zraven, tako kot jaz zdaj, takrat je zmešnjava z merskimi enotami. Ne? Ja, ni tu vse. Na kaj mi gledamo, na kakšen gradnik mi cikamo? Cikamo na gradnik na visoke frekvence. Kako dobimo frekvenco? Dolžina kanala plus mobilnost nosilcev. Ne? In kakšna je zdaj naslednja zamisel? Ja, kaj pa, če bi mi pogledali kakšen drug polprevodnik? Kakšen drug polprevodnik, ki ima večjo mobilnost. Recimo galijev arzenid.
kaj se da tam narediti iz galja v garzenje. Gremo na visoke frekvence in tukaj zdaj smo pripravljeni plačati en malo več, ne? Ker galjo razinit je jasno dražji od silicija, težje se obdeluje, vse je bolj problem, ampak če je tu pot do višjih frekvenc, zakaj pa ne, ne? No, in z galjem arzenidem, kaj lahko računamo? Lahko računam, da je mobilnost elektronov približno 5000, ne? Štirkrat več, kako je pri siliciju skoraj, ne? Se pravi, centimetri na kvadrat na volt sekundo, ne? Tu je treba vedeti, mobilnost vrzeli, tudi papir, ki sem ga zadnjič dal v galjem arzenidu, ni uredil. Se pravi, tukaj se pogovarjamo samo o nekanalnih tranzistorjih, no? In zdaj je treba vedeti, tudi galjev arzenit je mač drugačen, kot pa v prevodniku kar silici. Jaz, če vzamem galjev arzenit, je galjev arzenit ni tipa P ali pa tipa N, pač pa galjev arzenit je največkrat tipa I. Intrinsic. Se pravi, izolator. In jaz moram vajn šele vgraditi kanal N. Ne? Kanal N moram šele vgraditi kanal N. Z premirjenim dopiranjem. Kanal N, ne? No, in zdaj, kako na takšni stvari naredim tranzistor? Lahko tukaj tranzistor naredim tako, da naredim kontakte gor, ne? Sam kontakte bom risal tukaj iz črna. Bom risal ohmski spoj tukaj za izvor. Ohmski spoj z ponor, ne? In vrata, kako naredim tukaj vrata? Vrata naredim z take kovine, ki bo naredila šotki spoj. Se pravi, tukaj smo rekli, da je ohmski spoj. In vrata naredim iz kovine, ki bo naredila šotki spoj. Tukaj so vrata. Kjer je tukaj šotki spoj? Se pravi, simbol za tak tranzistor, kako bi zdaj bil, simbol za tak tranzistor bi bil takšen, ne? Šotki spoj naredimo z našo kvako, imam tukaj anodo, puščico, imam vrata, ne? Smo rekli komplementarnega tranzistora, tukaj itak ni, ker vrzeli so počasne vrata. In tukaj je zdaj izvor in tukaj je zdaj ponor. Kakšne so bile številke leta 1980 je bil tukaj ta dolžina kanala, ne, L. Dolžina kanala je tukaj tisti, kar se nahaja pod vratmi. Tisti kanal, na katerega lahko z vrati učinkujem in z vrati vanj naredim tukaj naredim zaporno plast, ne, tukaj naredim zaporno plast, ki mi učinkuje učinkovitost kanala tukaj. Ne? Leta 1980 je bila ta dolžina kanala približno 1 mikrometer in je bila frekvenca, do katere so šli taki tranzistori, velikostno razred 20 GHz. Ne? In to je bil takrat edini tranzistor, ki je omogočal satelitsko televizijo na 12 GHz. Silici na 12 GHz ni dosegel takrat s to tehnologijo. Danes jo doseže 20 GHz silici, ampak takrat silici ni dosegel. Ne? Tako da je takrat, to je bila tisti korak naprej za ga narediti, ne? Za ga narediti tak, in temu gradniku se je reklo tudi MESFET. Ne? Kar pomeni metal, semikonduktor. FET, ne? Field effect transistor, ne? Za tega sigurno niste slišali na vaših predavanjih, ne? Ampak brez tega ni satelitske televizije. Ne sem tudi, jo, ne? Obstajajo še boljše stvari od MESFETA. In sicer cikamo na mobilnost elektronov. Z letom 1980 so naredili MESFETE, so ugotovili, da se da narediti še boljše stvari.
Simbol je isti, ostane isti, ampak polprevodnik je pa zdaj še dodatna čarovnija. Polprevodnik naredimo tako, da naredimo večino galijev arzenid. In na vrh damo en tanek sloj epitaksije gali, alumini, arzenid. In zdaj naredimo elektrode enako, kot prej. Ne? Se pravi, izvor in ponor, ki ima sta tukaj omski spoj, in vrata, ki so naredljena iz te prave kovine, da naredijo tukaj šotki spoj. Simbol je torej ostaja enak, ne? Isti princip delovanja je. Ampak kaj se zdaj na tem spoju, ta galija aluminija, zanim tega je malo, tu je 100 nanometrov, manj kot 100 nanometrov. To je pod 100 nanometrov, velikostna razred 50 nanometrov pri transistorih halkitacija, zelo tanko. Če kaj ta sloj naredi? Na spoju dveh različnih polprevodnikov, galija arzenid, galija aluminija arzenid, lahko ima tudi več plasti zelo tankih, se pojavijo termoelektrične napetosti in te prevlečejo na boj. Po celi dolžini prevlečejo na boj tukaj noter, ne? In ta naboj je zdaj dvadimenzijski oblak elektronov. Dvadimenzijski, ker on se nahaja samo ob tej površini in tu je nanometer debel ta oblak, zaradi tega govorim dvadimenzijski. Ne? Ampak ta oblak je lahko zelo velik in ta oblak se nahaja v čistem galijevem arzenidu. Čisti galijev arzenid se pravi, ta je I tipa, ne? Nedopiren. Ne? Galijev arzenid se da narediti dokaj čist. Ne? In kaj je lepa lastnost tega oblaka elektronov? Lepa lastnost, da ta mi elektronov tukaj je lahko tudi čez 50.000 centimetrov na kvadratno volt sekundo. Ne? Se pravi, se da mobilnost čez za več kot faktor 10-krat zvišati. Ne? No in temu se reče, s kratico se reče temu hemd. Tu je haj, elektron, mobility, tranzistor. In ta je pa tista stvar, ki se danes proizvaja. Vse za kakšno stvar boste naredili še MESFET, ampak v glavnem tranzistori, ki jih lahko danes kupite, so hemti in hemti ima še, ni ta faktor ravno 10 v frekvenci, ampak ene dvakrat ali pa trikrat višjo frekvenco, kot kar MESFET, tu pa lahko hemt doseže. Ne? Nismo še končali zgodbe. Hemt se da narediti tudi iz drugih polprevodnikov. In sicer, kaj bi mi radi imeli, mi bi radi naredili galijev arzenid nekje ima take prebojne napetosti, kot silicij ali pa nižje. Ne? Polprevodniki iz galijevega arzenida delijo pri napetostih pod 10 voltov, običajno pod 5 voltov. Ne? Se pravi, tukaj UDS ne? Je ponavadi pod 10 voltov, ponavadi UDS v velikostnem razredu 5 voltov. Za hemt še manj. Za hemt je UDS v velikostnem razredu 2 volta. So še bolj delikatni so te hemti. Ne? Ravno tako imam šotki spoj tam. Ne? Da se isto stvar narediti iz drugačne čarovnije. Ne? In tisto, kar je danes kul, je kul galijev nitrit. Iz njega se da narediti kul modre ledice. Ne? Iz galijevega nitrita. Ampak tisto, kar nas zanima, iz njega se da narediti še bolj kul hemde. Gan hemd. Kako je ta narejen? Skoraj ista slikca, kot kar ta. Spet galijev nitrit dopirat so jajca. Že ledice je težko narediti, ker ledice mora biti na spoj. Se pravi, tukaj spodaj imam čisti galijev nitrit. Ne? In na vrh dodam en tanek sloj gali, alumini, nitrit. Ne? In spet naredim omske kontakte. Ne?
omske kontakte z izvori in z ponor, tukaj gor, naredim omske kontakte. In naredim? Tukaj zdaj, za vrata, naredim šotki spas. Ne? Čisti galev nitrit, ja, ne gre lih tu tako preprosto. Ta galev nitrit je treba narediti na eni podlagi, ki ima podobno, ki je cenejša kot galev nitrit. Galev nitrit se veliko kos ne da narediti. Ne? No in tista podlaga, ki je spodaj, je po navadi silicijev karbid. Ki je debelejša od vsega, ne? Ta čisti galev nitrit je tanek sloj, tu je še tanjši sloj, tu je debela podlaga spodaj. Ne? Kaj je zdaj prednost Ganhemta? Prednost Ganhemta je ta, da zdaj lahko napetosti dam zelo visoke. UDS čez 200 voltov lahko dam tukaj gor. Stvar, ki lahko dela pri visokih napetosti, ki lahko dela pri dosti višjih temperaturah, silicij pa galijo garzenit grejo tam do 150 stopinj Celzija. Galijo nitrit lahko dela pri 300 stopinjih Celzija. In kakšen je zdaj posledica? Posledica je ta, da jaz lahko z galijo nitrit danes lahko naredim 100 vatov moči pri frekvenci 10 GHz. Z enim samim tranzistorjem, ne zvezavo več čipov skupaj, z enim samim en sam tranzistor zmore 100 vatov pri 10 GHz narediti. Ne? To je tisti te pravi tranzistor za oddajnike, ne? Za radijske oddajnike, za radarje, za mikrovalovne zveze. In dela, stvar dela pri visokih napetostih. Običajna napetost napajanja, najmanj 28 V, tudi 50 V ojačevalniki so. Zaradi vseh teh visokih napetosti, bomo videli kasnej na predavanjih in ravno zato moram predavanja skrčiti, so impedance dosti višje. Impedance je dosti lažja prilagoditev. Vse ste imeli 50 W tranzistor na 5 GHz tudi z galijev garzenida, ampak je imel noter na vem koliko tranzistorjev sporedno vezanih pa komplicirano veze za prilagoditev impedance. Nič od tega pri galijev nitridu. Galijev nitrid dela pri visoke napetosti, impedance pa naravi takšna, kot si jo želimo. Tako da tu je tisti polprevodnik, tisti, ki zdrži vse, ki je danes cool, ki je danes tu v redu, ima samo eno majhno napako. Rabimo za podlago, rabimo velike količine silicijevega karbida, pravilno raščena v pravilni kristalni obliki silicijev karbid. So poskušali delati tudi tranzistorje silicijevega karbida 10 let nazaj, ampak se niso preveč obnesli. Točno tak hemt silicijevega karbida so poskušali narediti, pa ni preveč dobro delala stvar. Ampak je delala, so bili tudi tržni prodaji, so bili te tranzistori. No, tisto, kar je danes aktualno podlaga silicijev karbid gor, čisti galijev nitrit, ker da se galijev nitrit rasti tudi na silicijo, ampak tisti rašen na silicijo ni tako dober, kot kar v silicijevem karbidu. Problem je, ker te kristali iz silicijevega karbida rastejo grozno počasi. Kristali iz silicijevega karbida raste 300-krat počasneje, kot kristali iz silicije. V primerni peči za rast kristale. Za rast kristalov. In zaradi tega, ker je tu energetsko potraten postopek, je treba tu hreti na visoke temperature in ves velike tlake, je cena neposredno sorazmerna časi rasti kristale. In so te polprevodniki 300-krat dražje, od kar koli naredimo na silicijo. Tranzistor iz galijev garzenida en kus je danes $100, za men ga ne dobiste. Ampak so za te prave stvari, če rabiste radar, ne, polprevodniški, za vnos od vašega nadzvočnega reaktivca, je tudi ta prava izbira. Ne. Tako da grejo stvari naprej tukaj, predvsem na področju, in tudi tu je HEM, ne? High Electron Mobility Transistor, tudi tukaj, z neko tanko, tu je ponavadi 50 nanometrov galij, aluminij, nitrit, gor, plast, in tukaj je tisti 2D oblak elektronov po celi površini tukaj. Ne?
tista finta zraven. Ne? So pa zaenkrat te tranzistori še dragi, se pa uporabljajo. 5G, karkoli bo od njega ostalo, nekje bazne postaje so računali, da izhodne stopne bojo pa delali z GaN-om, z galijevim nitridom. Kljub temu, da LDMOS tehnologija jim konkurira. Si bomo pogledali malček še o tehnologijah izdelave raznih tranzistorjev, si bomo pogledali naslednje. Za danes so zadosti, ker smo šli že čez uro. Ne?